Jaz sem Anita Lozar in tam vmes sedi Matej Pelicon. Midva sva iz W, znak da povedati. Vajdušne, dejte še enkrat. Vajdušna. Vajdušna. No. Za silo bo. Fail ena. Fail dva. Nismo Pelicon, smo Pelicon. C, copat. Tako da slovenski C. V redu, to je za zdaj, za začetek. Drugač pa midva sva, mogoče že kakšen od vas ve, ali pa nas je spremljal, sva že prej bila povabljena na ta Fear and Fail konferenco tukaj v Ljubljani. In sva v bistvu, mogoče se bo slišalo neumno, ampak sva zelo ponosna, da vsakič, ki je fail, so si spomnijo na Pelicona. Moro tisto, ja, to smo mi, smo failali, ja. Ok, v glavnem, ampak zmer rada prija in poveva, pač, kako so se stvari v resnici dogajale. Aha, zdaj sem se pa izpolnila, da imam premalo rok. No, tako da, dan smo spet tukaj s tem namenom. Evo, včasih nisem lozer, sem loser za tiskarje. Tako da, pač, to, da je v življenju koristno biti neka zguba in zgrešiti vsake toliko je nek naš najin moto. V bistvu, veliko bolj je koristno, če se ti včasih kdaj kaj ne posreči, kakor če se ti kar naprej vse gladko. Ne? Tako da v tem najinem primeru sva to mantro recimo temu pač vzela za svojo že zelo zgodaj, ampak nisva vedela ne zakaj in na kakšen način, ampak kar naprej se nam je to dogajalo. Tako da pač začelo se je, že ko sva bila zelo majhna, ker sva, skupno nam je to, da so naj starši pač vzgajali. In to so bili neki taki ljudje iz drugih dimenzij, to je bilo neverjetno. Jaz sem bila z mojo nono, ki je bila sicilijanska migrantka, za njo ni veljal noben zakon fizike. Ona je bila sposobna iz ničesar narediti vse. Ona je bila za me taka zelo vsemogočna. In recimo Matej je pač odraščal z njovim nonotom, ki je vzgajal v tem duhu, ne. Če kaj ne deluje, vzemi večje kladvo, pač, rabiš pač drugo orodje in to je vse in greš naprej. In pa z nekimi takimi vrednotami so naj poslali v osnovno šolo in so prišla ta vsa borbena, zdaj bomo nekaj naredili. Samo v osnovni šoli je bilo tako, dejte vi rajš tam sedeti, lepo biti pridni, ni panike, tam je pevski zbor, če se čita upisati, fajn, ne nahajati, ok. Sam pač tle, evo nas. Nisva bila toliko za pevski zbor, pa sva rekla, da greva kaj ta za revolucionarnega, takrat so bile navijačice nove, sem šla navijačice, sem In Matej je bil skater in to je bilo totalno noro in ful sva bila team spirit in te zadeve. Hkrati sta bila pa tu neka dva športa tako zelo nezaželjena, sploh v šolskem odbori in v občinski oblasti. Ne. Skus smo nek rabili, skus bi nek delili, skus bi nek šli. Ful in ni bilo všeč, tako da smo že zelo zgodaj prišli do tega, da sva rabila neke oblike crowdfundinga. Ne. Navijačice smo si mogli vse same zrihtati, že pri 8 letih. Smo, ne vem, cofke smo si s vrečke za smeti naredili, recimo. Kolikor žalost, da se to sliši, ampak neko lekcijo nam je dalo takrat. In pač te skateri, te renegadi so si mogli vzeti vsak svoje kladvo in sestaviti svoj skatepark, če so hodili skatati. Ne. Tako pač na tak način smo delovali bolj. Ta DIY se je že zelo zgodaj vcepil v nas. In smo šli dalje, smo šli v srednjo šolo, smo šli na faks. Sam pol, po tolikem časi, ker smo se toliko martili, da bi mi dva recimo se upisala nekam, kamer nam je bilo res želja priti, jaz na LUO in Matej na arhitekturo, sicer nam je obem uspelo, ampak ko sva končno tja prilezla, enostavno se nisva počutila fajn. Ni nekaj nam ni bilo, ne. Tisti sprejemci, ki ne bi bili tako težki in zahtevni in primerni pač za tistih 15 ljudi, da jih pol spremljajo, nam se zdaj bo že tukaj en tak fail. Zdaj smo bili sprejemci in ne, da tu ni to, kaj zdaj. In pol smo več zbežali naprej, šla sva čim prej nekem stran, skotalno nekem potovet, izmenjave kar naprej, pač proti, ker se noče soočiti s tem, da ti ni cool. Tle smo bili v New Yorku, sošolci in tle mi že začne razlagati Matjaž, ta tle, na sredini, nekih flying dog in neka piva, taka ful posebna in Sierra Nevada. In meni je bilo, kaj mi ta zdaj tle razlaga? Meni pač pivo mi je bilo, ne. Jo, zdaj moram še misliti na to, bom jaz rajš počakala, da prijemo domov na Laško. Tako da, so bili te začetki. Matej je ta čas šel pa v London na izlet
In tu, tu isto, ne, on tam spet se srečil s nekimi pivmi in poskusil Hugarten in dobil noč ne more, ker mu je bil tako za noč. In tukaj, tu je letalska karta, originalša od takrat, in tu so, ne morate verjeti, prvi tasting zapiski o njihovem pivu. Tle spodi, ne vem, če kakšen vidi, piše Hugarten, what the fuck. In na drugi strani piše, no to myself, interbrew, don't. Tako da, tu ima nosil denarnici sabo, da ne bo pozabil. Tako da, to je bilo takrat. In, ampak, mislim, mnoge bi se lahko tle zgodba končala. Pač so vražila so pivo v tistem momentu, preveč je bilo komplicirano, imela so druge probleme. Ampak, ej, so šla naprej. Matej je šel ponovno v London, so se zbrali na kup kolegi, so rekli, zdaj gremo mi provati vse, kar ni interbrew. So se malo bolj organizirali, dobili so take cool majčke, pub walk, šli so obiskati Tineta, ajdovca z Londona in tako si naredili seznam, on se je tudi malo bolj organiziral, si je zrihtal eno tako beležko, tukaj lahko vidite vse tiste piva, ki so takrat poskusili. In začelo se je tam nekje pri Red Stripe in končalo pri SB, ESB oziroma Extra Strong Bitter, Fullers. In tisti, ki razumete ali pa vidite, tam spodaj piše dosti. Tu v ajdovščinščini pomeni, da je bilo zelo dobro in je zelo teklo. Tako da je bilo dosti SB, ja. To je bilo tu, ne, in jaz sem med tem bežala okrog malo po izmenjavah Romunija, Poljska itd. itd. Vmes sem se pol odločila, da pač meni tega dovolj, da prijem domov in se malo bolj prepustim tevi moji vsodi v oblikovanju, kot reč sem oblikovalka. In sem pač ostala, največ sem delala za Studio Ajd in revijo Vino. In preko njih sem prišla v stik s vsemi temi, s tem pijačarskim biznisom, ne, tam, z vinom predvsem in z dolino in vsem, kar se tam dogajalo. Studio ima kar tako eden večjih portfolijov vinskih etiket in preko tega sem pol tudi v stik s temi vinari prišla, začela s tem ukvarjati. Predvsem pa sem videla zelo, zelo, zelo dosti zamujenih priložnosti, ker so se te vinari enostavno preveč bali narediti kaj posebnega. Pač malo so bili tako zmeri, oj, jah, kaj bi sosedi rekli, ne. Tako da, med tem se je Matej že malo trgalo, ne. On je on tako, fuck, ta, leška piva, ASB, zdaj jaz sem to pil. In pač pri nas takrat ni bilo tega, sploh. Ni bilo. Ni bilo voza, ful majhna izbira. Da bi začel si nekaj naročavati prek interneta, mu ni uspelo, ker je bilo predrago. In začel sam variti. In začel najprej z nekimi takimi kit kompleti. Piva so bila katastrofalna, niso bila užitna. In potem šlo tako naprej z neko trmo, z neko vztrajnostjo, se vam odločil, da vam bo ta SB si naredil, hočeš, nočeš. In vztrajno šel dalje. In ta piva so vrtala zmer boljši, ne. In tudi tako zmer več se je govorilo o tem, ja, ti ideš piva doma, aha, tako fajn, ne. Med tem smo pa tudi na reviji že, je teklo poleg vina tudi dost piva in smo se začeli s tem ukvarjati in nastala neka taka ideja, da bi pač mogoče tudi neko rubriko o pivu odprli in takrat sem se rekla, Mateo, dej, bi ti pač prišel zdravim, ti pisati o tem, ki zdaj toliko noriš in ti totalno dogaja s to fermentacijo in temi stvarmi. In pa, ajde, ne, dajmo poskusiti. In to je eden prvih člankov, ki je bil objavljen, tu mi je tak super odstavk. Mislim, da tukaj je opisoval triple karamelit. Evo, tukaj pomlad, rože, najbolj dišeča ženska, wow, ne. In pa tam je ful huda. Svež kruh je še vedno tam, rože so še vedno tam. In mislim, da je tudi ženska, čeprav vas je med tem zaradi ovohavanja mogoče lopnila po glavi. To je bilo super, to je bil tak članek, tako vsem je začel dohajati, vazemo, sem še pivo pili, lej, kakšne stvari piše, ne. Tako da, totalno se je začela neka nova smer, revija je potrdila tisto rubriko, ta rubrika je postala redna, ne, 4 številke na leto se je sicer izdal, ampak tam notr pridel take konkretni članki. In pol nič, ne, zdaj smo bili v tem, zdaj smo zdaj začela, pivo je bilo in, in sva odpotovala v Belgijo v imenu zdaj tega raziskovanja. Ne? Zdaj bomo pa mi dva morava nabrati material, da bomo imeli o čem pisati. To je akcija takoj z avtom. Sva šla naredila na tako osmico. Sva prišla, ja, se nam je svet odprl še eno smer. Ne? Ker je bilo, to je bilo kot da prišli domov, ker imamo vsi neke hrme, ne? Tako z vinom. Tam pač imajo pivovarne. In si šel kar od mesta do mesta, iz pivovarne v pivovarno, dalo se poskusiti mrske, neka blazna tradicija, to je eden najbolj nedosegljivih teh trapistov.
In pol sva pač spoznala, tu pisanje bo tako, ne, začasna rešitev. Tle zadi še neki ni, tukaj še neki nas smartra. Nisva bila še zadovoljna. In tako po enih 3640 kilometrih, ko sva parkirala doma pred hišo, sva rekla, ne, ne, to treba pivovarno narediti, ne. Tu pač je želja prevelika, ne bova nikoli v miru, ne bova nikoli preveč srečna. Zdaj tam, ker je lučka hori prazen tank, naj povem, da sva zapravila več za pivo, kot za bencin do Belije nazaj. Tako je bilo res lep dopust, no. Ja, no, drač, če vam je kaj všeč, dajte malo ploskati, da zbudite, če kakšen zaspi, tako, ni problema. No, ja, pol tako smo začeli takoj načrtovanje, cak, akcija, Matej začne poslovni načrt pisati, smo naredili en tak brand, pač pozitivna smer, rast, letimo, gremo dalje, tako, prod nebo, In seveda pol ima nek tak poseben zvezk, ki ga ima že 10 let in že 10 let piše van in kadar zmanjka placa, gre pač od začetka znova čez drugim kemikom, ne. In tist noter, van tako zriše vse tiste posode, ki bi van rabil, varilnico se naredi, tako vse mu dohaja, tam inženir se vklopi v njemu. In pa s tistem zvezkom gre do lokalnega proizvajalca vinarske opreme, ki se istočasno tudi preusmeri v izdelovanje varilnic. In potem skupaj najde ta eno rešitev in to je bilo tako, bam, smo imeli pivovarno pred vrati. Zdaj je bilo treba samo še realizirati. Čakaj, včer smo se še nekaj martrali, ker nam ni bilo, smo še nekaj borili sami sabo, zdaj pa imamo, zdaj pa moramo in dajmo se vršiti to. Ne. Spuščili smo se pa itak nekaj, kamer ne moreš vedeti, dokler nisi tam. Tako da smo pol v par dneh sklicali nakup, familijo, prijatelje, vse tako naprej in smo začeli, zlečeli smo se, da gremo na Kickstarter. Kickstarter nam je bil super, že od samega začetka. Ideja sama nam je bila fajn in zmer sva si želela biti tako imela nekaj, da bi lahko dala na Kickstarter in da pač se to tam preizkusimo. In tu sta Irena in Miloš, one dva nam snemata vse videe. Vsi prijatelji so prišli zraven pristopili, brezplačno, vse že, že to snemanje in pripravljene kampanje bo en tak velik žur. Če se tle končalo, jaz bila čist zadoljna, ker smo se prav fajn imeli. In pol pač, takrat še nismo, smo računali, bomo pač nekako v ZDA zadevo spravili in se odpre opcija z UK, za Anglijo. In pol prija spet poštev Tine, Idout z Londona, ker je pač bil na pub Buaku in nam priskoči na pomoč in tukaj se zadeva začne resno dogajati, tako da zdaj video pokazala, ko smo jo posneli. Takrat je bila stvar še prav nekje druge, no, sporočilo je bilo drugačno. This is Matej Pelicon. Hi. He lives in this house, in a small town called Ajdovščina. You can call it out of China. Where is it, you ask? On earth, definitely, really close to Italy. 1 hour from everywhere. Venice, Ljubljana, Alps, Mediterranean, Villach, Vienna, Zagreb. It's the center of the world. Let's go back to Matej Pelicon. He was a pretty baby. Aww. Interested in many things, such as cycling, basketball, computers, skateboarding, etc., etc. He liked going to school, followed by the period of lively adolescence. Matej Pelicon entered the university with great passion to become an architect. It didn't work out. He changed his mind. Why so, you ask? Little did he know that by dropping out, he will actually drop into something really amazing. When I say really, I mean beer. Beer, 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 beer. Beer is like architecture. Art and engineering put together. Once upon a time, when he first visited southern England, he tried Fuller's Cask Ale. It changed Matej Pelicon's life. After he returned home, he searched mountains and caves, supermalls and wholesales to find a pint of newly discovered beer. Matej Pelicon was devastated. He could not find anything of that kind in Slovenia. So he helped himself with Google. There he found even more great beer and recipes. What to do, he wondered. I'll make my own beer. Why not? So he did and people said it tasted great. Slovenia has the best hops in the world and good, clean springs. You would assume there will be breweries popping up like mushrooms after the rain, but they don't. It's complicated. But determined, Matej
they believed on decided to take the risk. After years of homebrewing, I want my own brewery. I want to give back to the community and put out of China on the craft brew map. I already have a local investor and a full support from my family and friends. It's a perfect opportunity to make it happen. But he still needs you. To enter the market with a new beer, I need $19,000 for supply, packaging and distribution. Help Matej Pelicon raise the money and become a part of this amazing story. What can you do, you wonder? Share and spread the word through social media. Tell everyone there's a guy who can make a good beer. Subscribe and follow the progress. Become the honored member of Pelicon community. It's this or nothing. You've heard him. Thank you and goodbye. Evo. This or nothing, ne? In pol mi primo tja in zarijemo. Mislim, pač ni nam uspelo. Števc se ostavil pri 27%. In predvsem pa nam je bilo žal, ker je bilo toliko drugih ljudi, ki so bili razočarani. In eni so zdaj mislili, ok, zdaj jim ni uspelo, zdaj je tudi tu, zdaj bomo ostali brez pivovarne. Sem, fuck, shit, kaj zdaj? Konc je. Sem, mi dva spela tako, ej, ne, ni panike, lej. Zdaj pač ni nam uspelo, ampak wow, koliko ljudi se je odzvalo, koliko nekih lajkov imamo, koliko nekih odzivov, koliko nekih mnen, koliko nekih izboljšav. Ful ljudi sva spoznala. Res in v tok kratkem času sva se naučila tok dosti. Čez noč sva brala vse od biznisa do Kickstarterja, do social media. To je bilo vse treba tako akumulirati vase, kako oba. Nisva spala en mesec. Zjutraj smo pač Evropo štimali, zvečer smo štimali ZDA. Mislim, tu so odzivi so prihajali vseh koncev. Tudi z držav, kamer pač pivo že bilo malo bolj popularno, ne, kar je fajn. Tako da ta sva se izpostavila, sva se malo pač malo sva bila ranljiva, ampak meni se zdi, da se nam je blazno splačalo. Sam pol na konci sva še zmer morala nekako zadeve spraviti, ok, Kickstarter tu je zdaj tu, dajmo to na stran in dajmo se zadeve loti. Sva mogla najti prostor, sva mogla najti, mislim, urediti papirje, vse te zadeve, kar pač ni bilo enostavno. Tako da v bistvu, tukaj je ta bila zelo simpatična, to je ena škatla, ki se v lokalnem baru imeli hor na šanku in so zbirali denar analogno za pivovarno. Sicer notri je bilo pol na konci več cukra kot denarja, ampak vse lih, fajn ideja. Med drugim mislim, da sva ena redkih, ki sva v zgodovini slovenskega bančništva probala kredit zavarovati z lajki z Facebooka. Slušaša, ki je, lejte, koliko lajkov imamo, ki ni dovolj. To so potencijalni kupci. Skoraj po mojem ni bankirjem. So mislili, da se nam je zmešala, ali pa da so ful čudna. Skratka, no, potem smo najdli prostor in tukaj se je šele začelo. Ne. To katastrofo smo mogli mi spremeniti v pivovarno. In ker pač ni bilo zdaj toliko blaznih sredstev, smo mogli vse sama narediti. In to je bilo noč in dan neka dela, o katerih nismo imela pojma. Od inštalacij do vodovoda in razno razne. Zdaj, nekateri z one prejšnje zgodbe od Fear and Fail ste slišali, sva tudi tušci sama se zidela. Ker pač ti smo obil in tistih krajih, kamer to prodajo, ti je bilo vse to grdo. Vsaka zdaj za to pa denarja ne dava ni šans. In potem sva pobrala ploščice Pernoni doma in zdaj imamo tuš z roza vrtnic metko. Super je. Pač ful energije se je vlahalo. Sam hkrati pa sva mogla poskrbeti, da ljudje ne bi pozabili zdaj na nas, ne? Ker ta stvar se ni premaknila nikamer. Nisva vedela niti kdaj bova končala, niti kaj se bo zgodilo. Pač sam delala in upala, da bo nekoč pač imela res pivovarno. In pa so se dosti ljudi se oglasilo in pač lahko prvo pogledati, imate že pivo. Sam nimš kaj jim pokazati. In pol smo se ful pogovarjali o teha in tej pogovori in te razno razne srečanja. So se pol nek tak spin-off se naredil. Smo začeli delati kar tako take degustacije, enkrat na mesec. Smo se dobili, predstavili eno pivo, eno temo. Ponovadi je bilo zmer razprodano, ker je bil odziv res fajn. Tudi družili smo se, pač da ni bil vsak petek enak, da sva se tudi mi dva malo sprostila. Če že toliko veva zdaj o teha, ki sva toliko raziskovala, deva deliti naprej. In pa se je ustvaril tak community ven z tega. Ljudje so prihajali,
tudi lokalni bari so začeli nabavljati drugačna piva, ali zaradi tega, ker so dobili toliko informacij od njih, da bi zdaj pač pili še kaj drugega. V bistvu fajn je bilo, fajn smo se imeli. Tako da obnova je pol trajala, mislim obnova, cela stvar je trajala približno eno celo leto. Ne? Se vidi, ste zima, pol je bila že pomlad, še zmer nismo imeli pivovarne. Tako da je bilo že malo, zdaj pa eno leto ljudi prepričavati, da mi nekaj znamo in brez nič pokazati. Bo treba narediti kaj piva, če ne nam da bomo noben vrjel, ne? Da pač znamo vriti. In takrat sva pol vselih na tiste, na tiste malo opremo, ki sva imela, na tisti homebrew sistem, sva vselih naredila nekih 200 steklenic, s katerimi sva se pol želela predstaviti na, na prvem festivalu, na enem festivalu tukaj v Ljubljani, pivo festovanje. To je izgledalo še tako, da so bile etikete naprintene na laserca. To je bilo vse, tudi DIY, zelo minimalno. Sam pač tako sva izložila ob steno tistih 200 steklenic in pozala, wow, le kako flašk je. Že videl, da je tako flašk? Wow, poh, mi zakon, tu bo, ne, dajmo zdaj. Sam tukaj edina stvar, ki sva se recimo resnično zavedla, je, da zdaj po vseh teh ulaganjih, vseh teh matranjih, vsemu temu, če bi bilo ful brez veze, če bi naredila neko tako, brezvezno pivo, nezanimivo, ne, pač je moglo biti nekaj malo bel, nekaj več, če smo že šli na Kickstarter, če smo že hoteli biti toliko zanimivi in neki drugačni, je moglo biti tudi pivo malo posebno. Ne? Tako da do takrat za tisti festival sva pripravila par zvarkov. 90's Beach je bil tak, je imel ingver in koriander, ta Harvest Moon je bil zelo poseben, je imel poseben hmel, ki sva prvič posadili v Sloveniji. Tako da sva res hotela pokazati, kam nas bo peljalo, ne? Kam je ta filozofija naša zaplela, da pač ni se nam treba bati, lahko poskusiš, vsaj poskusiš, če ne že, kaj več. In pol sva bila, malo sva bila živčna, ker to je bil prvič, da sva se predstavila v Ljubljani. In prvi vas, ti smo dobitno flaško, mislim, tako, bo kar bo, ne, ajde. In pa tako, pivo zahine v 2 urah, cak, ni več, sem tako, kaj je to možno, je bilo 200 flašk, to je bilo ful, ne. Tok cajta delaš in pa cak, zahine in tist nam je dalo vedeti, ok, ne. Se splača še malo pomatr, če pač nekaj je na tem, ni da smo zastonj se ajde žrtvovali, ampak v bistvu itak delaš zase. Tako da no, pol smo počasi prišli do tega, da je obnova bila prekončana, da smo zalaufali varilnico. Bila sva pripravljena narediti popolnoma vse, da prijemo do tega dneva. Ne? Šla sva na kmečke tržnice, prodajala pivo nonam. Če ni šlo drugače, sva jim malo dala za proved, da so pol kupili eno flaško. Naredila smo iz unih pivomani, smo pol naredili še festival. Pač vse, kar nam je palo na pamet. Če nas je kdo kam povabil, sva rekla, zmir ja, nisva nikoli, da nima časa, ker tu ni, tu je bilo treba iti, tu je bilo treba res dati vse. Bila sva pripravljena iti na luno. In pol, no, ko smo dobili svoja piva, to je bila ta družba, v katero smo mi prišli. So bila recimo 4 brendi slovenskih craft pivu in to tako oni izgledajo. In pol, mi smo hoteli piti pač pokazati nekaj drugega, neko neobremenjenost, nek drugačen pogled na svet, neko nekaj tako, veš, upej si, dej, ne, in so rekla, dej greva v en anti-design, ne. Greva nekaj narediti, kar bo šlo popolnoma v drugo smer, na tak način. Teba pusti nek prostora ljudem, da tle malo razmislejo. In pa so, tu so naša piva, ne, tu sva pol začela delati. Ta 90's Beach, ki sva imela na tistem prvem festivalu, smo pol, 90's Beach je bil zaradi tega, ker smo prvi poskus tega piva naredili z klub ajdovskih študentov, kaše v poletno osvežitev in smo gor dali tak vintage, pač neko nagico iz vintage porniča, tako, ker je bila poletna osvežitev in kaš ima tako deklico za znak, no. In od tem je bil pol tisto ime, ampak pol smo malo še recept spili in stvari spremenili in je zdaj sam rail, tako da še zmer malo nosi tiste kašovke v sebi. Ta je z ingverjem koriandrom, na vdih za to pivo sva pa našla takrat, ko sva bila v Belgiji. V bistvu, ti smo hugard, ker sva začetka zhodbe toliko sovražila, oziroma Matej. Pol imamo tukaj stavt, ker je v bistvu, on ta stavt ponazarja ta naš kraft. Ne? Kraft je tist, da nekaj eksperimentiraš, da nekaj preverjaš, da se ne upeš
včasih kaj spremeniti, se ne sekiraš preč glede teh detajlov, če poskrbiš, da je pivo ok. Ne? In to pivo ima 8 različnih sledov in zdaj to nam dopušča celo paleto igranja. Mi dva skozi neki tweakava, neki spreminjava, kaj pa če bi tu, kaj pa če bi tu. Tako da ta je prvo neko tako igrišče najno. In third pill je pa India Pale Ale, ki sva pomenovala po Slavu Žižku. Ker on je komentiral film Matrica, je rekel, ne, ni point v realnosti ali fikciji. Point je v domišljiji, ki jo ti potrebuješ z realnost. In to pivo je bilo narejeno z ogromno ene domišljije, ki mi dva predtem nisva poznali toliko ameriških IPA-jev, ker jih pri nas karkoli iz te branže, če piješ, ni tako, kot je takrat, kadar oni to naredijo v pivovarni. Ne? Predem pripotuje z Evrope, je popolnoma drugo, se razgubi tista glavna aroma. Tako da sva si mogla par stvari kar mal predstavljati, kakšne ne bi bile, preden smo pol to izvedli. Predvsem pa IPA zelo spodbuja domišljijo, tako da mislim, da gre z roko roki. Imamo še eno pivo, ki ga pač zdaj tukaj ne bomo imeli, ker tu bo Matej pol mal prevzel. In zdaj za september se pač trudimo, da bi predstavili še peto. In tu bi bila recimo en tak skupek vsega, kar smo do zdaj se naučili. Bi bila rdeča, bi bil IPA in bi imel evropskih imel. Problem tega piva pa je samo v tem, da včasih pač dobiš recept in najdeš ime, včasih dobiš ime in iščeš recept. In to pivo ima že 7 imen in enih 1000 popravkov in zdaj smo končno se odločili za enega in jaz komaj čakam, da prijem ven, no, tako raziskovanje tudi v katero smer pivovarno peljeti. Tako da no, to, kar se našega portfolija tiče, ampak prek so umeljna, ne, tudi ta pika recimo zdaj predstavlja tistih prvih 200 steklenic. Pol smo zagnali pivovarno, to je bilo po festivalu in pol smo spadli v nek tak krč. Ne. Tudi po festivalu, ko smo dobili vso opremo in začeli veliko delati, ni bilo vse tako fajn. Ne. Nisva bila toliko, bila sva preveč utrujena, bila sva preveč vse šlo narobe. Nisva se toliko počutila v svoji koži, toliko fajn, kot prej. In pol posledično, ker mi dva nisva bila fajn, tudi pivo nekaj ni bilo tam, kamer sva želela, da bi bilo. In pol sva rekla, ej, to ne bo šlo naprej, to je treba najprej razčistiti. Ne. Zdaj smo naleteli na blokado, kaj narediti. In sva ugotovila, da najprej morava biti midva dobre volje in variti dobre volje in delati stvari z ljudmi, ki so dobre volje in s katerimi rada to počneva. In pol bo vse boljši. In sva res odklopila, sva rekla, zdaj pa dajmo fokus tja, kamer je pomembno, na pivo. In sva pač nehala delati s tistimi, kamer ni bilo kol, kamer smo vsi vedeli, da v bistvu škodimo en drugmu. In začela delati tam, s katerimi je bilo fajn. In potem so zadeve tako kar poskočile, ne? Kar čez noč in nisva mogla verjeti. Čak, toliko enostavno je. V bistvu zgodba je taka, ne? Vsaka zgodba ima spone in padce. In vsak loh vidi tudi vzpon kot padec, ne? Kaj boš pa takrat naredil? Problem je samo v tem, da ne odkorakati stran. Dejte vid stvar kot začetek, ne kot konc. Ker vsak tak fail v bistvu ti pomaga, ti da nekega vetra, ti pomaga, da ti si zagon, če ga pač pravilno obdelaš, če imaš tisti pravi attitude, ko sem na začetku rekla, ne. Če pač si, če vidiš ta fail ko korist. Pol spet sva nekaj zadela ob eno obviro, spet sva se mogla mal zamisliti in šlo je tako naprej. In cak, smo prišli do tja gor danes. Danes smo tam v primerjavi z onimi 200 flašami, ampak zdaj smo tam gor in spet ni fajn, ker nismo nikoli čez črto. To se mi dva zmer zavedava, nismo nikoli čez črto. Zmer morava imeti ta attitude v mislih, ko prije problem, se moramo soočiti in najti rešitev oziroma korak, ki nas bo peljal naprej. In tja gor sva prišla samo zaradi tega, ker nisva več bežala od teh stvari, ampak sva nekako poskušala najti rešitev in v vsem tevi borbi in temu ustrajanju naprej in iskanju in teh stvareh, ki sva jih naredila, da sva prišla do svoje pivovarne, smo potem tudi dobili 3 medalje na Ljubljanskem festivalu piva. To je bilo meni neverjetno. Pač že takrat je bilo na meji, ali gremo na festival, ali ne gremo, zaradi tega, ker ni šlo vse po planih. Ne? Sva rekla, to je, no.
ni tako popolno, kot sva si želela. Vsaka dej, greva se imeti fajn, ne moramo zamuditi še enega festivala. Že lani nismo bili, ko smo delili pivovarno in tako naprej. In sva šla in sva se imela fajn in ljudje so prišli in smo nazdravili in božur. In pa tako, puf, še 3 medalje. Tu sva pobirala čelust. Ne. Mi in Nemčija. Nemčija 7-1 tist večer in mi 2 s 3 medaljami. In to je bilo, what? Tako da je bilo res krasno. Zdaj, ja. Problem je, ker je tu fail tema in da sem jaz nek pozabila. Zdaj, prej smo se povarjali s kolegi, da bi zdaj bi smogla tu zaigrati, da bi moglo iti vse na robe. Sam dejansko ni šlo vse na robe. Aha, ja. Poanto sem se spomnila. Evo, poanta zdaj tega je v tem, da ne glede, kaj delaš, zmer te bojo kritizirali. Če ti gre dobro, te bojo kritizirali, če ti ne gre dobro, te bojo kritizirali. Tako da v bistvu je popolnoma brez veze, da se sekiraš. Ne? Tako da in je popolnoma brez veze, da delaš nekaj druge stvari, ki ti niso všeč, lih zaradi tega, ker, da bi se izognil kritiki. Ne? Se ne boš. Tako da najboljši delaš tist, kar ti fajn paše in kar ti nosiš v srcu. Ker konc koncu, ne, tako ko se pojavi kritika vedno, se zmer pojavi tudi nekdo, ki te bo podprl. In to je ta lepši del vsega. Zdaj pa, ker sem jaz to tle srce vam zlila, bi nalili še malo piva in bi naredila tako degustacijo, če ste za. Zdaj pa, kakšne vprašanje in te stvari? Sva tukaj na voljo. Ja, prej ste omenila, da so bili neki ljudje, s katerimi nista hotla delati in ni bilo užitek. Nočem vprašati po imenih, ampak mislim zanima, ali so bili to druge pivovarne, ali so bili to neki bari, ali iz kjerega filda so ti ljudje prišli? Zdaj ti bom povedala, kam ne smeš iti pit. Ne, v bistvu ne gre toliko konkretno za stvari, ampak pridejo situacije, ki ti požirajo energijo. In v tem primeru veš ti, da si veliko bolj utrujen od tega, od te interakcije in ve tisti človek, da nekaj ne štima. In v primeru, ko nimaš dovolj energije za vse skupaj, nimaš dovolj sredstva za vse skupaj, je treba pač se odločiti, ne? Zelo hitro se odločiti, kaj bo naslednja poteza, ker tukaj tudi čas zelo šteje, ne? Tle laufajo najemnine, laufajo vse sort stvari, za katere je treba poskrbeti. In potem si rečeš, najbolj, da si priznaš in rečeš, ne, to ne bo šlo, ne, oprosti, mogoče kdaj drugič, ob katerem drugem času, ne. Zdaj, včasih se tudi žrtvuješ bar, si vprašal, ne? Tudi žrtvuješ bar in rečeš, bomo imeli raj eno prodajno mesto ven in bomo raj z večjim veseljem delili stvar. Ne? Tako da, moraš biti pripravljen se tudi takim stvarem odreči, ker mislim, da je za vse boljši. Živjo, dobro jutro. Vsi poznamo zgodbo od Belega in težave z birokracijo, pa me zanima, kako ste vidva zrihtala slovensko birokracijo. Ne vem, ste župana na per parala ali karkoli. Ja, ta birokracija se je rihtela v tistem času, ker sem pokazala one 2 selekcije od zime do pomladi. Mi dva smo imela to srečo, da so nam pomoč preskočili določena podjetja iz doline, ki so nam pomagala z nasveti in z vsem tam. Med drugim imamo tudi super računovodje, se smešno sliši, sam je res, ki so nam rekli, lejta, dokler video ne boste začela prodajati piva, smo mi vam na voljo. Pol se bomo pa menili, bomo obravnavali kakor ostale stranke. In oni so nam bili tako pomagali z nasveti, z vsem, rekli, peta tja, vprašita to, ne, in plus vsa družina in vsi so tako pristopili zelo konstruktivno. Mi dva sva za papirja naredila tist, kar je bilo treba, nisva preveč drezela v te stvari. Nisva hodila neke sestanke, ker sva mislila tako, bolj ko bova hodila, no, se zna zakomplicirati, ne. Deva mi dva to odposlati, kar morava, in počakati. In pol smo čakali in čakali in čakali in zelo slabo kazalo. In čakali smo še enkrat dlje, kakor piše, da je rok za čakanje in stvar je že tako malo stiskala, ne. Smo bliže tam, je bila že pomlad, papirjev ni bilo, ne, kaj zdaj.
In dobimo en dan papirje, odobreno, zelena luč, gremo dalje in naslednji dan smo naredili prvo pivo. To je bilo res tako, cak, dajmo, zdaj pa ja, ne, zdaj pa lahko. Tako da treba biti pač mogoče potrpežljiv in če kaj ne veš, je treba vprašati. Ne. To predvsem vprašajte, ljudje vam z veseljem povejo, no. Razen če so pip. Pa Bevo, ki je fajn pomagal, ki je dejansko spremenil cel sistem, obrasti so drugi, tako da ne rabiš koncesije za vodo, rabiš sam vodno dovoljenje oziroma vodno pravico, tako da hvala mu. Ja, tle bi še povedala, recimo tukaj to sodelovanje, ne? To je res pomembna stvar. Bevo, ki je ful fajn dečko, Vasja, in ta njegova izkušnja, mislim, da je njemu pustila določene posledice, ampak zaradi tega na koncu se vse lihto fajn razpletlo in njegov neuspeh in uspeh krati je pomagal pol tudi vsem našim pivovarjem in posledično nam. Ne? Ker on je prišel nazaj kot nek velik zmagovalc, je odprl trg in slovensko pivo je šlo od tam sam navzgor. Ampak je šel vse pivo, ne, sam njegovo, ne, kar je v bistvu taka zelo holistična situacija, ampak ja, se je zgodilo. Jaz tako zelo podpiram, kadar se začnejo zadeve združevati v neke sodelovanja in tako naprej. Maš še kdo kaj? Ja. Omenili ste, da ste z enim lokalnim proizvajalcem se povezali za proizvodnjo teh kotlov, pa vsega tega, če lahko sam povete, kdo je, tako manj za informacijo. Ja, se sem imela napisano na listi, da moram povedati. Sem pač, kad drdram, pa včasih si spustim take detajle. Ja, to je SK Group. Oni so se perfekcionirali v vinarski opremi in takrat, ko smo mi prišli skupaj, so jih začeli zalagati ZDA z varilnicami. In mi smo prišli z nekimi skicami in takrat so oni nam pokazali, kaj oni znajo, mi smo njim pokazali, kaj mi znamo in smo prišli skupaj. In to je bila neka taka fantastična fuzija, ne. Tam je ena taka velika priložnost, s katerim mi dva nisva mogla reči ne. So rekla, zdaj treba sam zavihati rokave in začeti. Ja. Že na začetku si omenila, da ste štartali z lajki in social medijo. Koliko lahko ocenjuješ, da so te novi mediji pomagali? Ste zelo pridni, ste zelo aktivni. Ampak je konkreten benefit iz tega? V bistvu, mi dva sva naredila stvar tudi tako, da sva vprašala ljudi, kaj se v našem pivu mislijo. Ne? To se ne zgodi toliko pogosto, kakor je samo umnevno. Ponovadi naše pivarne so tako, jo, domače pivo, najboljše, mi imamo najboljše pivo, najboljše, pa gledajte, pridite. Ne? Pač ni, ne? Moš vprašati, kaj se ljudje mislijo in če je res. Ker tudi sam včasih ne znaš ocent, ker si enostavno preveč v tem in včasih si tudi zanikanju, ne? Se ne moreš priznati, da si neki fejlo. In nam so socialni mediji zelo pomagali. Oni so nas, tudi takrat, ko ne bilo treba, so nam javili, ne? Tudi maile dobimo, aj to je super, to ni super. In pol, ko sva se na tak način odprla, so prišle informacije nazaj in to je bilo fantastično, ne? Če tega ne bi bilo, ne? Bila po moje zgodba popolnoma drugačna. Meni se zdi, da je bil kar konkretno, no, sva pridobila na ta račun. Sva pa tudi že prej bila zelo aktivna na medijih, tako da nam ni bilo to neka muka delati, ampak sva se kar znajdla tam, sva bila doma. Tako da ja, dajte nas lajkat, račno tudi na Twitterju, pivovarna, Instagram pivovarna, Facebook pivovarna, Pelicon. Tako da ja, pišite pivovarna v Google in pol sam klik. Dajte nam posled kakšne mnenja in tako naprej. Pa tudi recimo imamo to belo etiketo, se super obnese, ker ljudje včasih kar mnenje na etiketo napišejo, pofotkajo in pol pošlejo. Ne? Tako da vse je za nek dobro. Ker zdaj imamo že piva. Ok.
Takole, evo, super, dobili smo eno fantastično zgodbo, kako se v Sloveniji vse da, da ne boste poslušali v njih tamle 500 metrov stran, ko se nič ne da, da se vse, če si motiviran, če gledaš na stvari pozitivno in če delaš tist, kar delaš rad, potem niti približno ne boš failov ali karkoli bi že rekel, tako da zdaj vsi tisti, ki imate kozarce, dajmo na zdravt uspehu in motivaciji in kva bomo vse naredili še za vikend, eno pivo ali pa nekaj drugega, karkoli se ukvarjamo, že ne, tri, štiri, už še meč. Sama, ja, ne moš vsega, no. Sej, bo tle še pivo, samo tako. Tako da, jaz sem vam samo zahvalil najprej gostama za to lepo zgodbo, potem centralni postaji, ki nas zopet gosti, naredili tale fantastičen zajtrk. Delo je naše medijski sponzor, kjer boste prebrali kakšno našo zgodbo še naprej. Snout je tole posnel, uživo smo predvajali, mislim, da tudi na kakšnem radiju, če se ne motam, kak že to gre. Mad Pixel je po fotkov in hvala tudi moje ekipi, vseh ostalih 5 članov, da sploh jaz lahko tlele spršeno gor, kaj povem, kaj drugače bi mogel se sam narediti, kar pa ne gre. Tako da, hvala. Ok, to je škotska metoda. Držim. Primite kozarc tako, tako primite z obemi rokmi, objemte ga in fajn vdihnite. Tako. Živjo, dobro jutro. Pozdravite pivo, ne? Živjo, dobro jutro, pivo. Podajte še malo tako. Pivo. Ne, lej. Tu je kraft pivo, ne? Tu se dela tako. Petk je, dajmo malo resnosti. Živjo, kaj? Kusi kaj pivo. In tako zdaj pol, tu kar vonje ste je slovenski hmel, ker je tak zelo zališčen, zelo saden, čeprav ne bi bil tak, ampak če ga ful naložiš noter, bolj je tak. Tako da dajmo malo poskusiti. Oziroma na hitro igrico. Bo Jure začno, ko vem, da zna. Ni kozarcu. Tam pa čaka. Ja. Bomo šli tako. Vsak eno stvar, ki jo dobi v pivu, karkoli, ni važno, ne vem. Recimo, štartem jaz. Karamela. Jure, nadaljuj. Karkoli, zmisli si. Hajde, Jani. Ali pa tisko, že vej. Prav, hajde. Dobro. Zadej. Ja, karkoli, domišljija, neki. Evo. Ja, kar dalje. Ja, zadi. Jaz mislim, da ste premagali za pet. No, mislim, skratka, drugače mi pijemo danes Pali. Pali je bil inženir prve ajdovske pivovarne. Ta je stala približno 100 metrov stran od tam, kamer smo danes mi. 1880. leta in zaprli so jo po 2 letih zaradi prevelike interne konzumacije. Resno? In ven naredili tovarno konzeru. In pol je trajalo 130 let, da smo mi odprli še novo pivovarno. In to pivo smo pol posvetili Paliju, dali notri slovenski hmel, navdihnu ga je pa tisti SB Dosti, ki je bil, ne? Zdaj SB je mabel moče, mabel tak krften, predvsem za Angleže, ne, tak zelo molti, ima res pohno ječmena in tako dokus tak ječmenost. Ta naš je mabel light, zato je pale ale, ki sta stila dokaj blizu, ima tudi malo manj alkohola, on bi mogel imeti, mislim, da SB v sodu ima 5,5, v flaši ima 5,9, ta naš ima samo 4,8, tako da je tako lahko pivo, poletno, za zajtrke, za v petkih.
Je pa prav klasično angleško pivo to, tako da, če si predstavljate, kakšno pijo tam gor, nek tazga pijo tam gor. Dost uporablja tudi naš hmel, s tem, da je naš hmel dejansko potomca angleškega hmelja, ki so pripeljali dol, križali oziroma sparili skupaj z avtohtono sorto našo in imamo zdaj različne te goldinge. Ta ima tri sorte, ABC, Aurora, Bobek, Celea, vsi so Styrian Golding, ABC. Tam ima še malo dane noter, tako da ima dejansko štiri hmeljčke. Veš, kaj me zanima, je dobil kakšen rožen žensko, tako v onem odstavku? Ja, ono je karamelit. Zdrav pa ja, tisti bo karamelit. Ja, tisti ima še poleg hmelja še ogromno začimb. Noben ne pove, katere so, malo se špekulira za ene tri, ne bi bile. Mogoče še kakšna več, ma dobro, pustimo stati. Dejva mi dva in še malo nalit. Ja. Še tri mrzle imamo in pol, pol pa topla, drugo topla. Ja, tisk pohreša aromo. Matej, ne, vidva sta odpalja. Tako da še enkrat hvala tudi z moje strani, hvala za povabilo, hvala vsem, ki ste prišli. Pač mi tako malo te stvari včasih fejlamo, včasih nam ratajo. Ampak predvsem vidimo pot naprej. Imamo tisto vizijo, ki jo bi radi uresničili in to nas zažene. Ne? Tako da, kadar imate jasno idejo, ne jo šparati, vršite se, plavajte. Tako da, čin, se splača.